Zdravo, gospod reporter Milan, sem ponovno na terenu, na Pohorju, v iskanju nove resnice na temo veternih elektrarn na tem našem lepem bregu, kjer bi jih naj bilo 56, ki se bodo raztezale od Rogle, preko Treh kraljev pa vse do Areha. In tukaj je z mano predstavnik podjetja, ki se ukvarja s temi elektrarnami, mislim, da upravljajo ravno neke meritve. In z mano je predstavnik podjetja Energija na veter, ki skrbi za ta projekt, pravkar upravljajo tudi neke meritve tukaj in seveda je to tema, o kateri je treba govoriti. Dobar dan, pozdravljeni. Ja, dobar dan. No, tu z mano pa je tudi predstavnik tega švicarskega podjetja, ki bo to postavljala, to pa je Pirmin Grüningen. Aha, iz Švice, ja? Grüezi, bütze. Grüß Gott, ja, halo. Gleda, eno se, ni samo sem hodil predstaviti, ga ne rejte, da ga daj spraševati. Dobro, torej povejte več o tem projektu, končno veterne elektrarne na Pohorju, vemo, to so bili kar zapleti, ne? Ja, gledaj, to so zdaj stvari, hvala Bogu za nami, to smo rešili, vso papirologijo, pa vse smo se zmenili, tako da zdaj v bistvu opravljamo meritve še, da določimo točno mikrolokacijo za vsako posamezno veternico, 56 jih bo drugače vse skup. Ja, neverjetno, to pa je... Dobar dan. Zdaj, končno krogece, bom načemo tu, vse hvala Bogu, dajte, da se žnico naredal, ja. Dobar dan, vi pa ste? Ja, kaj za to pomembno? Uporabnih vlečnic, ne? Malo se še peš gor. Ja, dobro, mi to delamo intervju na temo veternic, ki se bodo gradile tukaj na Pohorju. Kaj je veternic? Veterne elektrarne velike, ja? 56 jih bo. Samo na Arehu 14, kjer smo zdaj. Veterne elektrarne. Ti boš delal? Ja, no zdaj ne točno jaz, ampak ja, tu pa tudi predstavnik podjetja, ki bo delali to iz Švice, ja? Grüezi, bütze. Ja, kaj pa te zdaj pa ni več hrušča, to tega redkega, pa to, hrušča pa to ne moti, ok? A to govorite te težave, ko so bile ja, pri gradnji proge? Vse posod so bile težave, neki redki orl, neki aboh, pa hrušči, pa vse, jaz pa doli zemljo. Pa sem si že obetal, da bom te normalno živel, da bom te to zemljo prodal, pa da se mu skijali normalno dol hrušča, zdaj pa ni hrušča več. Tebe sprašujem, tudi jaz. Ja, jaz ne vem, ne znam. Kaj ni hrušča? Kakega, ne vem, o čem govoriti, kakih hrušča? Avione tu gradili, a vlečnice nisem mogli postaviti, eh? Ni, veterna ni. Elektrarna, gospod, ne. Aboha, ni več. Ja, kaj to ne ptičo moti? Ja ne, imamo vse papire, mi... Ja, do... Ali, Adlera, ni več, ali kaj? Bruci, bruci. Ja, gledajte, gospod, očitno je to rešeno, pa ja, ne, tudi... ni rešeno, ker jaz imam doli zemljo. Ni rešeno, jaz si to zemljo zdaj lahko vrit potisnem. Ne bojo gradili. Ja, pa to nima, kje imate zemljo? Ja, pa ne bojo gradili, ker veš, da bom najdo hrošča, ki samo tu živi. Nad rušami gori. In ne bojim ga prijavo. Hroščki, ne vem, pozdravi vse bolezni, pa samo trije so. Veš, da bom najdo hrošča. Ja, pa kje imate zemljo? Mi nismo smeli doli, imam zemljo. In lahko pred prvim temeljem mi bili pa zemljo odkupite. Ja, pa to nima veze, vaša zemljo... Ja, nima veze, doli ciljno areno, v bistvu, ki bi mogla biti, mam lepo mi bote dali 160 jurjev za to, in ko zemlje, pa pol vi tu vlivajte. Že ne bomo tu vlivali... Pa, vse eno, kaj bote delali, ne bote zarad hrošča. Pa zadnji dnar dam kredit zajem, grem v Ameriko, pa beloglavega orla, tri jajce, pa ga tu nafukam. Le, pa ne bote nič tega, jaz nisem imel, vi tudi ne bote smeli. Sedežnico, ja to dovolim, vse ostalo pa ne bote delali. Vi bote zdaj tu ptiča, motli, bo tako lepo žvrgulijo. Gamat. Grüezi, bütze. Ja. Pa kaj je s tabo, kaj si ti, mali, kaj si ti, škrat, bo, kaj je to? Ja, ne, pač nek Švica. Ja, pa kaj te on dela tu, ja, kaj? Ja, meri, ne, se vse. Zdaj si neho rasti. Dobro, kot vidite, vseeno ni tako vse gladko, ne bo gladko, da nasliš, ne bo zabite resnice, ni plenica, pa vendar, marsikomu smrdi.